Pozdravljeni. Kot vidite, je zunaj še prekrasno, čudovito jesensko vreme in zaradi tega lahko še vedno telovadimo v naravi. Danes bomo pogledali drugo vajo, ki jo lahko naredite za čvrsto in seksi zadnjico. Vsekakor pa ne spreglejte prve vaje in vseh ostalih, ki jih lahko najdete na moji spletni strani pod zavihkom Brezplačni treningi. Of my mind to face this.